Živjo, to je predstavitev mojega primera. Moje ime je Nedžad Lovič, star sem 37 let, rojen v Bosni januar 1985. Živim v Sloveniji od leta 1992 in sem žrtev obveščevalne policije ter sodnije, ki nad mano izvajajo organizirano zalezovanje, upade v privatnost, mučenje z nanotehnologijami in mikroolovno vojaško tehnologijo. 24/7, 365 dni na leto, že 5 let. Živjo, jaz se moram tlele zraven pojaviti. Midva z Nedžadom se poznava že od 2017. Jaz sem bil prvi, ko mu je Nedžad povedal, da je žrtev obveščevalne službe z napredno tehnologijo. Midva sva to 2019 že objavljala, prav tole slikico, ki je on meni kazal, ki jo imate zdaj na ekranu, Hitačijeve mikročipke, pametni prah, tudi to sem se zdaj spomnil, da so oni ta pametni prah v enem hollywoodskem filmu pokazali. In sicer na košarkaškem igrišču brez reflektorjev je bil en kader, ki je takole zaploskal in v bistvu tak prah, kot da bi moko vrgal v zrak. No, tale prahac je tako močen čipak, da zbira biometrične podatke iz telesa. In Nedžad Lovič je kiborg. Ni samo on kiborg, po najinih izračunih je v Sloveniji 10 000 takih žrtev, ki pa sploh ne vejo. Pri Nedžadu so naredili to usodno napako, da so mu rekli, ko so ga prižgali maja 2017, Mi smo slovenska policija, ne zajebavi se z nami. In je zraven zahreščal in sem takoj vedel, da gre za neke obveščevalne tehnologije, ne pa za bolezen šizofrenija, kakor so oni pač želeli zadevo predstaviti. Tako da jaz predlagam zdajle, ko smo naredili tale uvod. On je že moj prijatelj za 4 leta pa pol. On je žrtev tega pametnega prahu in čipa. In zdaj bomo pogledali še Noa Hararija, ker vam bo on pokazal, da smo mi. Into the inorganic realm. Humans are now hackable animals.
you know, the whole idea that humans have, you know, this, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will, that's all. Free will, that's all. Today, we have the technology to hack human beings on a massive scale. Yeah, when everything is being digitalized, everything's being monitored. In this time of crisis, you have to follow science. It's often said that you should never allow a good crisis to go to waste, because a crisis is an opportunity to also do a good reform that in normal times people will never agree to. But in a crisis, you see, we have no chance. The vaccine won't help us. The vaccine will help us, of course. It will make things, you know, more manageable. Surveillance. People could look back in 100 years and identify the coronavirus epidemic as the moment when a new regime of surveillance took over, especially surveillance under the skin, which I think is maybe the most important development of the 21st century, is this ability to hack human beings, to go under the skin, collect biometric data, analyze it, and understand people better than they understand themselves. This, I believe, is maybe the most important event of the 21st century. By hacking organisms, elites may gain the power to re-engineer the future of life itself. Because once you can hack something, you can usually also engineer it. Natural selection is replaced by intelligent design. The era of inorganic life is now beginning. In the coming decades, AI and biotechnology will give us godlike abilities to re-engineer life and even to create completely new life forms. We are about to enter a new era of inorganic life shaped by intelligent design. Our intelligent design. Tole si morate po mojem dvakrat pogledati, to se že vse dogaja. Nedžad Lovič je pa primer, ki se to na njemu dogaja že 5 let. In za tiste, ki ste vzeli cepiva, ker vam je tudi Špela Šeško govorila pred RTV-jem, v OPS gibanju, da bojo te ljudje, ki so cepljeni zdaj, bili Internet of Things. Skratka, oni so že izvajajo transhumanizem preko cepiv. Na Nedžad je bil pa poskusni zajček že pred 5 leti in zdaj ne vam pove svojo zgodbo do konca, potem bo vas pa vodila še čez mnoge slajde, tehnične podatke, US patente in US patente o teh tehnologijah, ki jih uporablja obveščevalna služba, o vseh stranskih učinkih oziroma bolezenskih znakih tehnologije. Tako da, evo, Nedžad, izvoli. V glavnem, ostali smo tam, da sem 5 let že žrtev tovrstnih napadov. V bistvu eksperiment države Slovenije o mnogoterih načinih delovanja z nanotehnologijami, kot so voice to skull, spok delovanje, v prevodu remote neural monitoring, preko mikročipov, tega smart dusta, pametnega praha, ki mu tudi reče v tem svetu Devil's Dust, preko smart tehnologije, oddajnikov in satelitov. Zdaj da povem še nekaj o smart dustu. Smart dust je pametni prah, ki oddaja GPS točko človeka in ima spomin za ukaz živčnemu nervnemu sistemu za vodenje človeških telesnih funkcij in prav vsega povezanega z živčevjem na človeku. Žrtel sem tudi ostalih prikritih načinov delovanja z direktnimi energijskimi orožji. Od mikrovalovne pa v raznih drugih metod sevanja in streljanja tarče na daljavo. Smart dust, pametni prah, lahko vam ga potaknemo v farmaciji na operaciji. Lahko vam ga ubrizgajo. Lahko je pa tudi v hrani in pijači industrijski ter vodi in zraku. Saj ga tudi s chemtrailsi mečejo z ostalimi svojstvi.
Men so ga ustavili v kliničnem centru v Ljubljani v mali operacijski pri šivanju gležnja leta 2011. Ena starejša ženska se je v civilni obleki in ne v zdravniški skrivala za stebrom in držala nekaj v rokah, zdravnica mi je porinila glavo levo, šivala je pa desni gležen, da kao ne bi gledal, ko so mi ustavljali najbrž ploščke smardasta v gležen desne noge. Imam tudi neke meritve zmerjene, ultrasound meritve. Ki se nanašajo na airfield chip frekvenco v telesu. Skače iz 17,1 kHz do 22 kHz, odvisno od atmosfere, skozi katero potuje. Od oddajnika oziroma satelita do tarče. Ob mučenju vseh teh petih letih, najmanj dve leti, sem bil s tako ogromno mikrovalovno radiacijo in sevanjem mučen in toliko velika izpostavljenost je bila, da sem z nekaterimi meritvami aparati izmeril, da gre za 1,5% izpostavljenost sevanja. Kar je podobno, kot da bi živel v Černobilu. Zaradi ogromnega sevanja so mi izpadle vse dlake na nogah, še posebej na desni nogi, kjer so mi ustavili smardast v farmaciji. In tudi z glave so mi ogromno odpadale lase, ko sem se prijel za glavo, ko sem si potegnil lase dol, so mi v rokah ostajale lase. Danes tega več ni, ker sem tudi primer poslal v Strasburg. Katero so prvo sprijel. Primer 1528 gramov dokaznega materiala in ga potem zavrnili iz neznanih razlogov. Saj so ugotovili najbrž, da gre za preveč jasnega dokaznega gradiva, ki jim je bilo posredovano. Smardust je privlačnost za vse, kar mečejo s chemtrailsi, za vse frekvence mobitelov, Wi-Fi-jev, oddajnikov. Maja leta 2017 so se mi prižgali s to tehnologijo Voice to Skull, ki jo obveščevalci drugače imajo za komunikacijo skozi misli in v auditory cortex, brez kakršnekoli opreme na sebi in za infiltratorske naloge. Po drugi strani pa zna služiti za verbalni psihoteror. Verbalno izpiranje žrtev v iluzijo in za upodabljati simptomatiko za diagnozo šizofrenije. Tako so mi maja 2017 spustili direktne pogovore v auditory cortex. Nedžad, mi smo slovenska policija, ne zajebavi se z nami. In takrat je zahrečal in sem vedel, da gre za obveščevalne tehnologije. Preko RF frekvence možganske se priklopi z neokorteksom, preko katerega gre v auditory cortex in vizualni korteks, tako da slišijo in vidijo skozi ljudi s tehnologijo Remote Neural Monitoring. S to tehnologijo lahko upravljajo že ogromno funkcij preko človeškega živčevja na daljavo. Preko implantantov in smardasta so mi delovali na pritisk, katerega so dvigovali na 400. Streljali hkrati z mikrovalovi v ledvica, da mi je voda notri vrela.
Streljali so tudi v srce, pljuča, mišice, možgane, genitalije, neurokorteks. Delali so hitri srčni utrip, vibracije srca, regulacija spolne moči in male ter velike potrebe. Uravnavanje je odvisno od želenih učinkov torture nad žrtvijo. Pohitreno izločajo vitamine in zadržujejo strupe v telesu z regulacijo nervnega sistema. Poskušali so mi razvijati tumore na večjih točkah po telesu, da bi me tako ubil preko smart telefonov in tehnologije na način hot on the hook, v prevodu vroč na udici. Tako da skozi nanopore na telesu telo usrkava vso radiacijo, katera se ogromno razvije na aparatu zaradi ogromnega sevanja. Eno vprašanje bi imel nečet, a to pomeni, ko imam telefon v roki, pa mi začne roka dreveneti, da imam mravljince, to pomeni, da sem napaden. In da tako, revmatične občutke spušča v rokah, tudi malo roka bolj trdna rata, pa trda, zaradi tega, ker to radiacijo, zaradi ogromnega sevanja na aparat, skozi nanopore usrkavaš v telo. In takrat roka malo bolj trda rata in revmatična. Hvala Bogu, da sem se spoznal na nutricizem, da sem sprot antioksidant telesa delal zdravo prehrano in ogromno zelenjave, ter čim več mineralnih vod. In zdravih proizvodov vnašal v telo. Čim bolj naravnih. Potem lahko delajo kurjenje mišic, oziroma multipla skleroza. Zaradi česar povečano število te bolezni. Povečano število tumorjev oziroma rakov in Alzheimer, demenca in Parkins, ki so tudi povezane bolezni s tovrstnimi napadi, s frekvencami in sevanjem, tako da se deluje tudi za večji obtok farmacije. Nekaj bi tlele lih, tole moramo malo prevesti. Tlele je izpostavljenost 5G valova, ki vodi gripi podobni simptomom. In imamo tlele menih 30 znakov, se pravi bolezni glave, utrujenost, nože, kaj še to, nemir. Potem je na koži se čuti kukrena opeklina ali izbadanje, goreča koža, občutek drgetanje, tremors, ne vem kaj je, napadanje mišic. Tresenje, tremors. Tresenje, potem je restless leg sindrom, verjetno dreveneča noga, boleče noge, nizek visok pritisk, facial flushing, ne vem kaj je to, v bistvu je po mojem napad kakšno svetlobo, dehidracija, potem body metal distribution. Facial flushing je v bistvu utripanje v lica, trzanje. Potem je body metal distribution. Distribution. Se pravi, oni uravnavajo minerale, vitamine v telesu, strupe nalagajo vitamine in dobre stvari pa izločajo po hitrem postopku skozi tako, vodo. Zato pa tudi regulacija male in velike potrebe. Ne? Ja, potem še leukemija, limfoma, to ne vem kaj, verjetno s krvjo kaj, težka koncentracija, izguba spomina, možganske poškodbe, se pravi, občutek izgubljenosti, personalnost izbrišejo, povečena irritability, kaj že to? Razdraženost, decreasing trust in people. Zmanjšati zaupanje v ljudi. Zaupanje, ja. Depresija, anksioznost, ADHD, digestive issues,
digestive issues, premalne motnje, abdominal pain, trebušne bolečine, enlarge, povečen tihorid, kaj to verjetno je, ščitnica. Izguba last, to, kar je imel v bistvu nedžet, ja, testicular, overlay, pain low, bolečine v modih verjetno, regulacija sperme, neplodnost, elektromagnetna občutljivost, tinnitus je v bistvu zvonjenje v šesti, hearing loss, izguba glasu, irregular sleep patterns, se pravi nespečnost, insomnija je, kaj že to? Tudi nespečnost. Chronic fetish, to ne vem kva je, kronič, utrujenost, desorientation, deteriorating vision. Se pravi, iskrivljen vid. Pressure in behind eye, se pravi pritisk za očesi. Tako. Poškodbo očes, katarakt, kaj že katar? Katarakt. Mrena, immune abnormality, se pravi izguba imunskega sistema. Seveda, ker se... Sladkor, astma napadi, bronhitis napadi, pneumonija, kaj že to? Pljučnica. Inflamed sinuses, se pravi zažgani sinusi, bolečina v prsih, pritisk. Heart aritmija, aritmija srca, pa aritmija srca, pa srčno palpitation. Povečano tri, ja. Povečano. To, to, kar so meni delali, pa... To je nečeto vse na sebi sprobal. Mislim, so na njemu sprobali. Na meni so to vse sprobali, več ali manj. V glavnem, logično je, ker ti v vizualni korteks in v auditori korteks frekvenco pride... Da s časoma zadeva malo začne pešati in očesne mreže, mrene in tako naprej. V glavnem, takih žrtev, kakor sem jaz, je na svetu veliko. Kar sem tudi raziskal in se z njimi povezal, da bi se čim bolj približal resnici. Glede na simptomatiko, mučenje in primerjavo z drugimi žrtvami, tudi z nekaterimi žrtvami, sem se povezal v svetu iz projekta MK Ultra, ki je stari projekt v Ameriki in sloni na istih simptomih, kakor jih zdaj le mi kle opisujemo nekih 60 let kasneje. Toliko smo zrežirani, da ne zvemo resnice. Ogromno sem imel pogovorov s temi ljudmi, a so mi brisali profile Facebook za menoj, da so zakrivali obstoj te osebine. Tudi kode na e-mail, profil, na e-mail profilih so mi brisali in glavo hekal in zabrisovali razno razne kode iz privatnega življenja. Obstaja tudi nekaj inštitucij, ki beležijo žrtve tovrstnih napadov, kot je ISECT Organization, ICATOR, ICS, World Investigation v Ameriki. Nekateri odvetniki in preiskovalci v Nemčiji, na Švedskem in po Evropi. Pri nas še zaenkrat se nihče ne ukvarja s tem problemom, kvečemu te odpeljajo na tanek led in te prodajo. V zle namene teh v bistvu ljudi, ki zganjajo ta, terorizem nad ljudmi. Jaz sem klical sam osebno na organizacijo ISECT, kjer me je tudi zabeležila gospodična Katie Meadows kot žrtev iz Slovenije in Bosne. Poslal sem tudi primer v Štrasburg, katerega so sprejeli, so mi dali številko 13488/19 in ga potem iz nejasno manipulativnih načinov in razlogov zavrnili. Imam tudi vso manipulacijo zabeleženo in vso papirologijo, iz katere je manipulacija razvidna in posnete pogovore s Štrasburgom, saj sem bil vnaprej opozoren, da ljudi pravno zmanipulirajo, še posebej tiste, ki se borijo sami. In ki nimajo možnosti pridobiti odvetniško pomoč. A tudi, če jo pridobite, morate biti zelo pazljivi, saj odvetniki so tudi prodani za denar
in te lahko hitro ogoljufajo. Trkal sem na mnoga vrata. Vse sem naredil takrat, da sem skolektiral primer, ga poslal CD zgoščenke z aparatov, screenshotih, slike, posnetke in voice recorde. Posnetke, screenshot o cyberstalkingu, tako imenovanem, to je internetno zalezovanje. Ko človeka zalezuje, je organized stalking, organizirano zalezovanje ljudi, ko pa te na internetu zalezuje, je pa cyberstalking. Internetno zalezovanje. Šest odvetnikov me je prodal, dobesedno, da je primer še naprej ostal neobelodanjen in zasenčen. Poskušajo tudi, da te z močjo psihiatrije in sodnije zasenčijo, utišajo, da spišejo lažne papirje, diagnoze proti človeku in tam nastavijo vse, od vizite do zdravnikov, do sodišča in odvetnikov, vse je nastavljeno, da izpiranje ljudi poteka kot po tekočem traku. Ko sem se začel boriti, sem trkal na mnoga vrata državnih inštitucij in odvetniških pisarn. Ustavna advokatura je komplet njihova in dela 80% za njih, 20% največ možno za človeka. Odvisno, koliko boš imel denarja, da vse skup podmažeš, po domač povedan. Zato s posamezniki zlahka pometajo in zavračajo pritožbe in tožbe. Trkal sem na vrata policije, brezplačne pravne pomoči, farmacije, varuhov, medijev, ministrstvo za notranje zadeve, socialna, zavod, odvetniki, družina in prijatelji, a povsod sem doživel razočaranje, saj ali se bili vnaprej obveščeni, kaj govoriti, kaj mi ponuditi, ali kako me odsloviti, čim hitreje, ali so pa bili vodeni z mind control tehnologijo, ponavad bližnji in prijatelji, da ti v bistvu sploh ne verjamejo za kakšno težavnost gre v primeru, ki ga razlagaš. Saj sodišče spiše sodne spise take, da te očrni pred vsemi in jim valije v glavo z razno raznimi načini manipuliranja z osebo, pisanjem velikih kazni, plačilnimi nalogi in prometnimi prekrški zgradi pri družini vtis, da si redni problematik in tako tudi družino in prijatelje od tebe, da postaneš lažja tarča, da potem lažje deluje nad žrtvijo v totalno sesutje osebnosti. Tako imenovana osamitev tarče za manipulacijo popolne režirane smrti nad tarčo. Tako kot sem rekel, zapirali so me zdravega tudi v psihiatrijo, da te pravno močno onemogoči z lažno spisanimi sodnimi spisi, simptomatiko, bolezni in diagnostiko iste, da zakrijejo svoj zločin nad menoj, kjer ti uskladijo terapije s tabletami skupaj s tehnologijami, da ti hitreje in še bolj učinkovito izperejo in možgane in občutke hrati in te tako naredi norega pred celim svetom, čeprav tako ni v resnici. Zato zatrjujem, da psihiatrije delujejo na principu Guantanamo zavoda. Saj sem opazil in govoril z veliko žrtvami voice to skull, izpiranja očitnih žrtev,
katerim sem takoj prebral simptomatiko, saj jo poznam po sebi in drugih žrtvah, s katerih sem v vsakodnevnem stiku. Stableti pod prisilo ti ustvarijo možgansko lobotomijo in izbrišajo tudi nekaj spomina. In zadeva se stopnjuje do te mere, da ti odvzamejo pravico do razpolaganja s premoženjem, če seveda ostanete živi do takrat. Ker me nobena inštitucija ni upoštevala, niti zaščitila, tako kot tudi Evropsko sodišče za človekove pravice ne, sem se začel snemati in svojo zgodbo objavljati na vseh družabnih omrežjih in YouTube kanalu. Redno mi strežejo po življenju in se edino tako lahko obranim, dokler spet ne probam obroditi kakšne pravne sadove, saj imam vse črno na belem zabeleženo, za kakršno manipulacijo gre v mojem primeru. Okoli 22.7.2017 mi je prišel bivši prijatelj po izpustitvi iz psihiatrije povedati, da nisem nor, ampak sem poskusni zajček za tehnologijo, ki so jo v Guantanamu uporabljali nad zaporniki. In to je direkt voice to scan tehnologija, kar opisujejo tudi teli dokumenti. Še opisan satelit, no, teroriziranje. Oni imajo te programe tudi na satelitih, oni te lahko iz satelita dol z laserji v glavo streljajo in v bistvu zbrišajo totalen spomin ali pa te čisto dezorientirajo. Tako. To so te Elon Musk satelite, ne? Preživel sem ogromno dejanskih atentatov v zadnjih 5 letih z mikrovalovno tehnologijo ter visokofrekvenčnim žarčenjem. Z napadi so poskušali izvati srčno kap, možgansko kap, tumore, srčne zastoje, kemični napadi v spanju za zadušitev, bronhitis, odpoved ledvic, nažiganje možganske resonančne frekvence za odpoved možganov, radiacija, na osnovi katere delajo tumore in razno razne bolezni. Vodenje ljudi z mind control name, da izovejo fizične napade name, kjer, če se odnahajam, ki je zunaj. Zalezovanje, kraja oblek in raznih predmetov. Razna pripravljanja ključnih faktorjev za mojo smrt. Seznanil sem tudi oblasti, ki niso reagirale. In z vsega skup sem ugotovil, da protiteroristična enota specialna, FBI, DIA, obveščevalne službe, DOI, se pravi Department of Justice, NPU, ki je nacionalni preiskovalni urad in tako naprej, pod lažnimi sinonimi boja proti terorizmu, zlorabijo tehnologije za nacionalno državno varnost in z njimi se satanistično in sadistično izživljajo nad individualnimi tarčami, targeted individuals, tako kot sem sam. In da mučijo, ugrabljajo in ubijajo ljudi po Sloveniji in imajo lovke povsod, brišejo dokaze z tehnike, motijo signal, pišejo ogromno izmišljenih kazni v prometu, da se ti usedejo na čim več dediščine, plače ali imetja in podobno. Policisti me parkrat pretepli v prometnih prekrških, pripravljali mi umor z večjih koncev Ljubljane in Slovenije in držav v regionu. Vse to mi delajo, da bi prikrili, kako nanotehnologije delujejo na človeka, da zakrijejo večletno mučenje in zabeležke, katere hranim pri sebi v velikosti najmanj 300 gigabajtov gradiva, kar sem preživel v zadnjih 5 letih,
listin, kjer so oni odgovarjali z lažmi, kjer sem jaz prosil za pomoč in tako naprej. Vse to delajo, da me utišajo. Upravljajo ljudi na daljavo za nov svetovni red, kot je tudi že omenil Noah Harari. Mediji nam dozirajo režirano in počasno resnico, a zadeva je prepletena in vse deluje povezano. Smart tehnologija, chemtrails, cepiva, virusi, smart dust, 5G, remote neural monitoring, voice to skull, mind control in podobno. To je nakratko moja zgodba in ne verjamite inštitucijam, medijom, odvetnikom, saj poteka tiha tajna vojna nad civilnim prebivalstvom globalno. Nedžad Lovič. Evo, to je, zdaj smo vas na brzino pelali čez razburkano morje. Nedžad Lovič, se lahko zahvalimo samo najvišjemu duhu Bogu, da je še živ. Zato, ker dejansko je preživljal vsak dan atentate, ko imaš te enkrat čip v sebi, si hackable. Koliko je rekel Harari in tist, ki se ga da shackat, ker imaš ti čip v sebi, oni z biometričnimi podatki upravljajo na računalniku. Nedžad ima dvostransko komunikacijo z vojaškim računalnikom in kar on njih praša, oni tako odreagirajo. Tle te zadeve jaz ne razumem, to Nedžad lahko še malo pove. Kako dejansko jih mora poslušati 24 ur na dan, ker se življajo dnevne, nočne in popodanske smene obveščevalcev na njem. V bistvu 24/7 poteka psihoteror, deluje na verbalni fazi, deluje na fazi žarčenja z visokofrekvenčnim orožjem. V glavnom, na meni so, mene so poskušali izpirati na več načinov. Prvo so probali z direct conversation, z direktnimi pogovori v moj auditory cortex, ki jih ustavljajo z tehnologijo, kateri patente se tukaj nahajajo. Auditory stimulation, subconscious transmission, v glavnom ja. V glavnom, multiplexer, računalnik, so tudi naštimali na men, da bi me izpiril. Ampak jim ni ratel zaradi tega, ker sem jaz dojel takoj, da gre za računalniške sample z druge strani. Kaj ti ustavljajo te zvoke v glavo, vidiš, kaj je direct conversations in kako ljudje spontano odgovarjajo na moje misli ali pa, ko jaz nekaj razmišljam, oni spontano govorijo o mojih mislih, z druge strani v auditory cortexu, kjer jih slišam, ali pa, ko to počne multiplexer računalnik, kater ima notor umemorenih 60.000 besed in bolj računalniško zadeva odgovarja in deluje. In zaradi tega sem ugotovil, da gre za računalnik, da sem potem jaz se začel v bistvu na nek način varovati s tem računalnikom, recimo, če sem se pelil z avtom v prometu po Ljubljani, da sem lahko, ne vem, prebral tablico od nekega avta, ki bi mi bil kakšen sumljiv notar, da bi mi mogoče stregel po življenju, sem lahko skozi ta računalnik ugotovil, a je njihova organizacija ta registrska označba ali ne, ne. Da še poveš to malo temu Murder for Profit Club? To pa jaz, kolikor sem ugotavljal do zdaj iz pogovorov z Američani in z raznoraznimi individualnimi tarčami po svetu, ne bi šlo za sklop ljudi iz policije, obveščevalne elite, obveščevalne službe, vojske, elite, specialnih enot in tako naprej, kateri delujejo potem tajno v sklopu Murder for Profit kluba in v bistvu najeti morilci. Vršijo razno razne načine ubijanja ljudi, bodi si prek hekanja, prek računalnika z prikritimi tehnologijami, bodi si na fizični način, odvisno za kaj je kdo usposobljen od. Tudi pa tam piše Murder for Profit klub, če je brošura, kjer piše, da pač oni tudi svoje otroke vzgajajo v tej smeri in živijo pač tak življenje. Znajo pa tudi uporabljati low life družine, recimo, ki so nizko rangirane v
smislu ekonomskih vrednot in najbrž kakšnih tudi drugih vrednot, glede na to, da se pol prodajo tako lahko in svoje sodržavljane potem ubijajo za ta profit, katerim se jim ponudi, imajo razno razne pač najbrž naloge opravljanja v smislu depopulacije na človeštvo, to je to.